Kot so na zadnji redni seji svetnikom pojasnili v občinski upravi, draginja oziroma rast cen življenjskih potrebščin botruje tudi povišanju ekonomskih cen vrtčevskih programov. Kako doma v gospodinstvu vidimo, tako se pač v bistvu tudi stroški pri ceni programa zvišujejo, predvsem elektrika je šla drastično povišene cen, komunala, sam strokovni kader, ki pač je sistemiziran, ki pač je v določenem plačnem razredu in v bistvu je vse to vpliva na ceno. Ta se v prvem starostnem obdobju zvišuje za skoraj 20 evrov. Za 3- do 4-letne otroke 47,87 evra, kombinirano dele gre do cene gor za 42,73 evra in pa za 3- do 6-letne otroke, se pravi drugo starostno skupino, 16,93 evra. Kljub znatnemu povišanju žepi staršev ne bodo pretirano obremenjeni. Glede na to, da večina staršev plačuje 35% cene programa, se to prizna, bi rekel, na položnicah 5-6 evrov, naj recimo. Levji delež bremena odpade na občinski proračun. Za kritje razlike med plačilom staršev in ceno programov v letošnjem proračunu zagotavljajo 380 tisoč evrov.